Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman. Sem energijski trener za uspeh. Danes bi vam rad povedal zgodbo o moji stranki, s katero sem pred kratko začel delati. Gospa je prišla k meni in mi razložila, da dejansko zelo zdravo živi, se zdravo prehranjuje, ogromno se giba v naravi, občasno tudi meditira, vendar se v življenju stvari premikajo zelo počasi. Njeno partnerstvo je malo šepalo, z partnerjem sta imela, bom rekel, neko distanco, potožila mi je, da dejansko postaja za partnerja vedno manj zanimiva. In ni razumela, kaj se dogaja. Vse je na nek način delala pravilno, živela je zdravo življenje, imela je dovolj energije, bila je živahna gospa srednjih let, če temu tako rečemo. In potem sva pogledala, razložil sem ji, da dejansko obstajata dve vrsti energije. Obstaja življenjska energija in obstaja kreativna oziroma seksualna energija. In mi ljudje se rodimo z omejeno količino energije. Kaj je sedaj življenjska energija? Življenjska energija je tista, ki jo mi porabljamo dnevno in rabimo za neko naš osnovni obstoj, za naše življenje. Seksualna oziroma kreativna energija pa je energija, ki jo deloma uporabljamo in potrošimo, saj veste, za te naše aktivnosti, deloma pa jo transformiramo in imamo rezultate v življenju. In problem je v tem, da dejansko to življenjsko energijo bistveno lažje regeneriramo. Bistveno lažje dobimo novo. Ker dejansko, plejte, življenjska energija, to je energija, da lahko mi enostavno funkcioniramo. To energijo dobimo preko hrane, dobimo jo preko spanja, dobimo jo preko meditacije, ko počivamo. Po drugi strani pa kreativna energija oziroma seksualna energija je bistveno bolj zahteven zalogaj, ker dejansko skoraj ni načina, da bi to energijo transformirali. Skoraj ni načina, razen dejansko energijskega sproščanja. Kaj je energijsko sproščanje? Energijsko sproščanje je posebna oblika meditacije, kjer se mi popolnoma predamo energiji. Ker gledajte, pri meditaciji dejansko je ključ v tem, da se mi umirimo s pomočjo dihanja, da se fokusiramo, da se prizemlimo, potem dejansko naša pozornost gre lahko v neke stvari, recimo meditiramo na nek določen projekt, na neko življenjsko situacijo, ali pa dejansko meditiramo samo, da se umirimo, da se dejansko prizemlimo in da gre stres in vse te naše napetosti ven iz sebe. Pri energijskem sproščanju oziroma pač energijske meditacije, da jo lažje razumemo, pa se dejansko samo prepustimo. Usedemo se, sprostimo naše telo, čelo, obraz, roke, vse in samo smo, samo prepustimo se. In potem se zgodi nekaj fantastičnega. Zgodi se priklop. V bistvu povežemo se z to energijo, ki je okrog nas. In prvi korak, ki se začne, je, da se začne energijsko tuširanje. To pomeni, energija nam odplakne to našo negativno energijo, naš stres in vse te zadeve. Potem se dogaja energijsko zdravljenje in tretji korak je energijsko polnjenje. V bistvu, bom rekel, zadeva ni nič, bom rekel, nekega kompleksnega, zakaj je samo to. Zagotovo ogromno ljudi po svetu to že dela na takšen in drugačen način. Jaz dejansko želim podeliti svojo izkušnjo, ker meni je ta tehnika pred leti, ko sem spoznal, spremenila življenje. In ko si priklopljen, v bistvu dejansko prideš v neko stanje, ko popolnoma spustiš vse. In ko spustiš vso kontrolo, ampak dejansko to, da spustiš kontrolo, je, bom rekel, ključno in najtežje. Ker recimo, če gledamo meditacijo, ogromno ljudi, ogromno tehnik po svetu, dejansko ljudje se celo življenje trenirajo, prakticirajo, da bi spustili misli,
da bi se popolnoma predali, da bi bili v stanju popolne preznine. Pri tehnike energijskega sproščanja pa dejansko gremo v popolno praznino že na samem začetku. Ko lahko spustimo, ko spostavimo neko zaupanje, potem se zgodi in energija začne teči. In začnemo se polniti, začnemo se tuširati, začnemo se regenerirati. Fantastična tehnika. In preko te tehnike mi regeneriramo tudi kreativno oziroma seksualno energijo. Tako da dejansko in potem, ko je gospa se začela udeleževati teh mojih treningov, imam skupino, s katero vsako jutro začnemo dan na tak način z energijskim sproščanjem in motivacijo, naredimo si plan za naslednji dan, imamo tudi fokus meditacije, so se stvari počasi začele obračati. Počasi se je mož začel obračati glavo za njo in potem mi gospa počasi občasno sporočila, joj, gospod Miran, toliko sem vesela, moj mož je bistveno več doma in malo manj gleda televizijo in veliko več gleda mene. Stvari so se začele obračati in njeno življenje se je začelo spreminjati. In ključ je bil v tem, da je razumela energijo. Ta energija ni vse eno, kakšna energija je. Ker včasih energija ni dovolj. Moramo vedeti, s kakšno energijo se povezujemo. In gledajte, če vas je ta moja izkušnja moje stranke zanimirala, z veseljem vam to tehniko predstavim, z veseljem vam to tehniko naučim. Lahko jo delate dejansko sami, ni nobenega problema. Ampak ključ je v tej predaji. In to predajo dejansko težko naredite sami. Zato je bistveno lažje, boljše, hitrejše, če poiščete pomoč. In tukaj vam res lahko pomagam. Tako da, in hkrati je to tudi pač ta razlika. Ljudje sprašujejo, kaj je to energijsko sproščanje? V čem je razlika med meditacijo? In danes ste izvedeli. Pri meditaciji dejansko se povezujemo z življenjsko energijo, se pač sproščamo, umirjamo. Ogromno, meditacija je vrhunska, ogromno, tudi na področju zdravja rezultatov prinaša. Ampak energijsko sproščanje je, boljše. Oboje potrebujemo, ampak je druga frekvenca. In ko se povezujemo s to frekvenco, ko se priklopimo, ko se naučimo, da se dejansko napolnimo, se nam življenje totalno spremeni. To je bilo na kratko, kar sem želel z vami deliti. Rad bi vas povabil, da se pač prijavite na kjerkoli že gledate, na Facebooku, da me sledite, na YouTubeu, da me spremljate, ker dejansko na ta način vam lahko vedno dostavljam nove energijske informacije.